Nekaj manj kot 2 kilometra dolg odsek ceste, ki je sicer v celoti še daljša, so gradili v 3 etapah. Dela je izvajalo podjetje GMV, celotna investicija pa je znašala nekaj manj kot 200 tisoč evrov. Mi gradimo tak standard, kot si ga lahko privoščimo. Torej, primerno širino 3 metrov, 3,5 in pa odtoke meteornih vod te ceste. Uporabljamo pri sami gradnji tudi tampone iz preteklosti, torej odkopavamo in odvažamo tamponski material samo tam, ker je to nujno potrebno, sicer ga dograjujemo in dodatno utrjujemo. Iščemo torej racionalne rešitve, ki so smiselne, ki so tudi proračunsko vzdržne, zato nam mora biti z istim denarjem uspe zgraditi kak kilometer več, kot bi sicer, če bi si to privoščili na nekoliko bolj potratni način. Po občini Gornja Radgona sicer teče kar okrog 300 kilometrov cest, ki jih je potrebno redno vzdrževati. Mi si želimo, da bi do vsake naše domačije potekala asfaltirana cestna prevleka. Ta trenutek imamo še malce manj kot 50 km neasfaltiranih cest, ki odpira še nekaj 100 naših domačij. Večina jih torej že je doma na asfaltu, pa vseeno. Tudi prevleke, ki jih že imamo, so ene stare 40 in več let in so v bistvu pod kolesi sodobne cestne mehanizacije, naj bodo to traktori, kamioni in tudi naše osebno vozilo že razpadla. Zato vsako leto ob obnovitvi naših cest nekaj teh starih cest preplastimo, razširimo in obnovimo in nekaj naredimo tudi novih. To je tista naša stalna rdeča nit, to počnemo na podlagi sugestij krajevnih skupnosti, tako da najnižji nivo lokalne samouprave lahko pove, kje, komu in kaj, torej prednostno zgraditi to pot. Na drugi strani pa, kot govorim, že dolga leta sočasno, to je pa mora biti malce bolj prikrito, skušamo odpreti široko cesto tudi preko medmrežja, torej ta trenutek poteka gradnja širokopasovnega omrežja ali pa dograditi širokopasovnega omrežja v okviru projekta, ki je bil izveden pred 6 leti z nepovratnimi sredstvi in je bil tudi 5 let zablokiran, torej nismo smeli takozvanih sivih list priključevati, zdaj lahko to počnemo, občina to tudi sofinancira, le manjši delež tega denarja sofinancirajo občani in občanke, razliko pokrivamo iz proračuna. To počnemo že 2 leti in bomo počeli tudi še naprej. Naša želja in ambicija je, da vsi, ki želijo imeti široko pasovno mrežo na eni strani, torej na robu občine, ker je že zgrajena osnovna konstrukcijska gradnja široko pasovnega mreža, to dobijo v nekaj letih, 2 do 3 letih in da v tistem delu občine, ker to ni zgrajeno, preko projekta Runa dobijo široko pasovno mrežo vsi občani in občanke. Torej 2 poti isto časno se gradita, z različno časovno dinamiko, ampak vseeno. To je naša taka stalna rdeča nit, poleg tistih drugih številnih projektov, ki naši lokalni skupnosti že veljajo za neko stalnico razvoja. Da bodo šoferi na prenovljeni cesti vozili varno, jih je, šoferje in pa cesto, blagoslovil tamkajšnji župnik Franc Hozjan. Nebeški oče, milost da blagoslovi vse šoferje in vse uporabnike cest. Bodi z nami, ko smo v tem hitrem tempu življenja sredi vsakdanjega prometa. Podeli nam pozorne oči in skrbno zbranost, da nihče zaradi nas ne bo utrpel škode. Zbuja v nas spoštovanje do življenja, pameten odnos do tehnike in odgovornost do narave. Vari nas in vse udeležence prometu vseh nevarnosti in nesreč. Odvrni od nas nepazljivost, lakomiselnost in neodgovorno hitenje. Pomagaj nam, da bomo vse odgovornostjo skrbeli zase in za druge, da se bomo vsi za isti vseh poti vrnili zdravi in srečni. Ko bomo na poslednji poti, naj srečamo tebe, ki živiš in kraljuješ veko maj. Sledi blagoslov ceste, seveda sedaj molimo. Nebeški oče, tvoj sin je postal človek, da bi nam pokazal pot tebi. Zaradi našega zveričanja je hodil po cesta tega sveta in oznanja tvoje ljubezen. Prosimo te, blagoslovi vse te obnovljene in nove ceste, in vse, ki bodo po njih hodili ali se vozili, najprej povezuje ljudi med seboj in s teboj. Vse, ki bodo po teh cestah hodili ali se vozili, vodi svojo milostjo in spremlja svojo roko. Varuj jih in brani pred vsemi nevarnostmi, da bodo mogli spolniti, kar želijo. In sreče priti, kamo so namenjeni po Kristusu, našem Gospodu. Hladno deževno vreme so ob otvoritvi poskušali pregnati člani tamburaške skupine kulturnega društva Peter Danjko Črešnjevci.
koncu kratke slovesnosti je sledil še prerez traku, pri katerem so poleg župana in izvajalca del sodelovali tudi predsedniki številnih krajevnih skupnosti. Mi smo naredili, časi so pač taki, simbolično otvoritev vseh cest, v vsaki krajevni skupnosti je bila zgrajena vsaj ena, zato smo to naredili skupaj na enem mestu, ne na zadnje so tudi časi taki, da je malce težje narediti 5 dogodkov različnih po krajevnih skupnostih, čeravno bi si verjetno ljudje zaželeli, da pride župan tudi pri njihovi cesti prereza traku, skupaj z njimi se malce poveseliti, ampak tudi tu smo rekli, dajmo to narediti skupaj na enem mestu in povabimo vse predsednike krajevnih skupnosti in tudi tiste, ki jih pač tak dogodek zanima, na eno skupno otvoritev po formalni plati. Občinski praznik je pa res najbolj pravi čas za take stvari.